Mladinsko društvo Ponikva se je letos drugič odločilo, da organizira športne igre. Letos brez koncerta, zaradi financ. Odločili smo se, da organiziramo športne igre v košarki, v ulični košarki, pa v malem nogometu, ker imamo zelo dobro infrastrukturo za te turnirje. In se nam pač zdi dobro, da to koristimo. Ne? Čeprav imamo tudi turnir krajevne skupnosti drug mesec, ampak smo rekli, da ne bo nič narobe, če tudi mi organiziramo turnirje. V košarki so nam je prijavili 5 ekip, v malem nogometu pa 7. V košarki smo organizirali turnir tak, da smo igrali vsakim. Na koncu še polfinale in finale, ta tekmo za 3. mesto. Pri malem nogometu smo pa nadeli kar turnirne spadanje in v ozadju še lahko vidite, se igra finale. Tako da smo kar hitro v bistvu zaključili, začeli smo pol 11, ampak nas je ta vročina preganjala, mislim, da je okrog 34 stopinj in ni za zdržati. Mladinsko društvo Ponikva trenutno vlaga vse svoje, mislim, razpoložljiva sredstva v prostor. Trenutno obnavljamo sobo in letos bo končana. Po končanju vseh teh del, ki jih še moramo narediti v sobi, bo pa zaključna zabava in takrat bote tudi vsi obveščeni. Drugače pa zagotov, naslednje leto, če bo šlo vse po planu, organiziramo spet športne igre, upam, da v večjem številu udeležencev in pa tudi upam, da z kakšnim koncertom, kakšne znane slovenske skupine. Smo imeli športno-rekreacijsko društvo, pač nogometni odsek organizira ligo v malem nogometu, tako da pri nam se kar dogaja, tudi poleti in po zimi. Sami igramo v Kozijanski ligi, košarko, po zimi. Drugače pa infrastruktura laufa, tudi teniška igrišča so dosti zapolnjena. Imamo približno 2 turnirja na leto, kjer ga organizira teniški odsek športnega rekreacijskega društva in pa tudi večkrat je turnir malem nogometu.